spadata tudi, da ne boste pomisli, komparativista, profesor Ocvir in tudi Ahac Pirjevec, kot smo pravili. Se pravi, Slavično društvo Slovenije je tisto, ki je dejansko bilo prvo, ko je združevalo vse sile in mozge in duše in če hoče tudi srce, ki so skrbeli za slovenski jezik. Kajti razumeli so, da je slovenska beseda logos, utelesitev naše modrosti, naše tradicije slovenskega naroda, ki se je moral zelo težko bojevati. In ne bom pozabil na neko dejstvo, ki je zame pomembno. Od leta 41 do leta 45 slavistično društvo ni obstajalo v javnosti. Zato pa so mnogi slavisti, med drugimi tudi sin Rajka Nahtigala, za to besedo in to ljudstvo žrtvovali svoje življenje. Ob tem bi rad povedal samo to, da je utelesitev slovenske besede, logo slovenske besede, naš Francije Prešeren. Nekoliko poznam poezijo slovanskih narodov, recimo Mickieviča, ampak tako premišljene besede, lahko bi rekel tudi politične, kot jo srečamo v kratkih, ampak jedrnatih zapisov našega Prešerna ni. Živej naj vsi narodi, je povedal on. In če imamo to v naši himni, bodimo ponosni, da ga proučujemo z vsemi tistimi, ki so nekaj napisali. Tudi to, kar je napisal kolega Matjaž Kmecelj, ki mu želim vse najboljše ob njegovem jubileju. Hvala.